Mar, kaj dogaja? Kaj zdaj, ko pa ti s traktorjem? Te Ljubljančan s traktorjem, kaj zdaj to? Lahko Ljubljančan, zdaj če sem se preselil v Ljubljano, pa misliš, da ne znam voziti. Jaz sem na vas gor zrasel. Sem bil rojen s temu. Štore tam? No ja, tolik ne, ampak se ga pa veliko vozil. Ti veš kaj je, sem videl za Miklavža dobo in fajn daril. Pa sem pa fotor pokazal, pa še ono novo začel razmišljati. Trusilce? Ja, valjda, trusilc. Sam zdaj problem, kaj treba tega predati. Jaz pa vem, da ti stroje predaš, ti tole meni pretopil. Tole starino, tega oldtimerja. To je ta prav oldtimer, čakaj, mi je to pokazal. Evo, Samo, des. evo, Ljubljančan s traktorja se ne kvadiva. Ja, te. Da prav slovenski tehnostrojev, trusilc narejen v Ljutomer. Slovenski, jugoslavijski Pariz. To je vse isto, to je vse isto. Če kdo kupil, reč, da je to kanal. Ohranjen, barva je pač taka pa že original. Malo je zluptan, drugač pa ni toliko svop videti, no. Ne, to je barvan, drugač pa lej. Standardna, trosilna, s 4 pokončnimi valjni, brez hardbox nožev, brez vseh komplikacij. Ena čist švohketna, zapoden nazaj. Umik na račno, pa še nekaj ti pokazal, pazi. Takrat, ko ti gnoj vozil, boš v to v nulo, z lahkoto, kada bi tipko pritisnil. Se gre, pa gre prav. Ja, to je super, lej, a gre hita, gre počas. 1.8, idealen. Dobar je, daj ene, lej, to damo že znati pretopljati. Pojma, daj malo ga pogledati, tisto je teh nastroj, oziroma daj potem je to param teh, mohuj zadeva, mohuj varianta. Kar upne tole, tlela pust, pa greva prpinat. Do starega. Kaj? Tole pa ne šva, kva misliš? Sab kaže. Mogo tudi fotor še traktor zamenjati? Ja. Vsaj. Jeben ti. No, imaš kakšnega? Traktor? Ja. Imam lih take barve, kakor je štore, oranžne. Meni se dopade. Eno Kuboto ali pa Kuboto, ne vem kako pravite v Ljubljani. Kubota. Kubota? Pa. Nemoj da poglej, da me cutiral. Ti sam pojď. Eno smo vse v kožjo. Levo, desno. Daj da mi je stola prpil, ti bi pa kar v traktor, da se smo naučil, da boš pojel kadivo stimula. Je že noč izva. Stata bo spravljena ročno od prinzamo. Da nam bo vse zažgal. Gor je ven, ti sunce. Tole je vse malo več patiš in vidi koliko prta starmo teh nastrojev. Evo roke si beka prasca. Evo ga. Za ti zgornja horka mene pa si beka maška tle lazune. Ja, hit prepna. Ja se divam na tem, evo ga. Še 2 lajte imamo. Oziroma 3. Zgorba 3. Zato, ker je tole na low cenzing. Tako da če imaš tak traktor, vkaj divaš z low cenzingom ali pa brez. Da lahko navano odprkljupivam, jaz tudi sam na 2 divo, tle imam ene spojke vmesne, da v to lažeš v. Še eno vključim. Da v to pa je tukaj okrog laufov. Ko pa zdaj vam prinesel? Še eno vprašanje imam. V zimi pa je prepovedan gnoj trosati. Kaj pa metava? Ti jaz zdaj že 3 dni ne spim, ker jih ne bi toliko drah ratov, da je to noro. In sem se odločil, da je dolava tam na zdorišča sneh pobrava. Ga bo na polje palava in to je mineralov, to rasa spomadka pa norcah, no. Evo, da sam še štrov, da je v taknega hudiča. Zanimivo, le kaj je to? Tole je pa zihar za malo manj vešče nakladalca od bobnarja. Da ne stavčajo kuj stranice. Pametno! Evo naložen, pojmo trosati, gasa. Ti drgac pa lih prav prletel, da veš? Res? Ja res, tale trosilc je prototip. To še let drug let v prodaji, dela se ga daj di naročiti. Ja prav? Tako da te imaš še cel kap stvari za povedati. Luč. Tukaj zanimivo, Arneč, a pa to? Vse boš povedal. No, evo, fan. Čisto vse. Moram merkat, kje vozim. Ale malo več. Možemo več ovinka jemat. Stari avion, no.
Cel avion. No evo, zdaj smo mi dva na pol. Zdaj pa tam naprim računalnik v roke, pa majhne tipke ne štadire, nam bo treba odpreti pred vanarjem pa take zadeve. Je to tola? Vse zna zblihtene, kva? Upam. Upajmo, no. Upam. Majhne ne štadire, jerim pa vam pogledat, če je vse ok, če je vse v redu. A ja, se že nam pa odpira, morbit pa še bo kaj od neha, no. Je rekel, ne študiraj. Tole mi je ratal. Zadnja rampa gor, zadnja rampa dol. Tega nimamo, ko imamo eno akso. Za odpiranje vrat. Ja, tega zih nimamo. Ročen pomik, avtomatski pomik, pa hitrost. Zihar. Jo, to je to, evo, procenti, koliko hit gre nazaj. Kje je zdaj ta? Bobnar! Tole pa res udoben, kad doma na kavč. Pa en kup ena ključna knofkov. Tole je sploh lep. Buha, za kaj je? O, lučka! Čak, kje je Bobnar? O, fuck! Vidite, da ste tole že naštadiral, ka smo v kitu kanorca. Zdaj pa kar proba, to na kmete se mora delati, to se dogaja. Šibam. Metrov širok tros, tala trosilna. In tako da so v tujini tudi delali, da so iz mest nakvadali sneh v trosilca, pa so pa po smučiščah vozili ali pa po kakšnih stezah, da je bo debelina. Kva to raz vas pomad tega? To glejne vode dodatne, pa mineralov. Kako si pa trosil, da se ti vse skap zabil? Dej, ti se raj praš, kako si ti nakladal. Evo, Bobnar, to je to. Dobro strosaj ga. Jaz sem se mu prav fajn. Znači, zdaj pa po mojem caj, da ti tole do konca razložiš, zakaj se gre. Aha, da bi še malo povedal. Najbolj. To je noviteta. Daj pa malo okoli neha stopa na brzino, no. Da vidimo, kva je. No, da če smo želeli par farm teh, tako ta prvo povem, da je to trosilc za ta srednje kmete, tako rečeno, oziroma ta srednji razred trosilcev je to. Ultrafix, posel pa še manj Superfix, manj serije. Ta Ultrafix je ta srednja serija, 12 tonc pa 16 tonc, pa imaš pa še Megafix, ti si pa gor, ki je do 22 ton mislim, da imajo. To je ta največ trosilc par farm teh, ki se dobi na eno akso. 12 ton je skupne nosilnosti, sam je težek 4 tone 300, približen 8 ton ima nosilnost, no ali pa kakšno kilo manj. To je pa to, pa če grejo kar tlela sprede, no. Rudo imaš, tale ima spoden priklop, uha imaš zgoren, tlela gor imaš vzmatenga, da me jih ne to blaži, rukarje pa take zadeve. Lepa pa ima tala zadeva fajna, to je veliko redna, mazane avtomatsk. Tota pa maže po vseh niplah, kar ima trosilci, vse na palani in avtomatsk te tole vrti, pa konstantno maže, tako da je namazan, da te ne zarusta. Da te otrga, kakšno zadevo. Če gremo naprej na zaboj, tlela, mulda, v glavnem z enega kosa je narejen, močno ka pes. Ni nič se nič ne odpira, to je fiksno. V glavnem 10 kubikov drži, 5 metrov je dolg kason, 2 metra je širok, majhno je konus narejen, da zadnji ima širi, sprednji ima oži. Višina notranjega zaboja je pa 1 meter. Na 16 tonca imaš isti kason v bistvu, samo še poviška gor pridejo tiste lahko, ne vem koliko je to, dobre 30 centi, pa tandem je pa še tam, ne. Tlej pa je ena aksa, tlej v bistvu to plus, da ti po travank pa to nariješ, ruše, pa že če imaš pa veliko cesta, pa če se malo bolj hočeš peljati, pa poj tandem pride v poštev. Pred trosilno je rampa, da te naleze roba zadnji, pa v malo reguliraš iz tros, da jih na manj odpreš. Tole je pa univerzalna trosilna. To se pravi, 2 ležeča valarja, pa te talarčka, tako da se vrtajo, pa to 22 metrov širok meče. Tlela imajo pa tudi nov odbijač v krogu, če se kakšen zahonot ali pa če se rikvačkan zahoneš, da je to malo varvan. Imaš pa tudi po širini trosilca, pač odvisno od trosilca, koliko je širok, toliko širok, te dajo odbijač gor. Luči so dosti dvignene v laf, takrat, ko to trosiš, pa ko to vse posod leti, da niso pacane, tale še registriran, ne me vprašati za kva, ker ne vem. Tele imaš pa tudi pa že varovane, da se to lahko zasuče, da ga malo przigne, če kaj taka pride. Da vidi premajstore, da pogledamo še trosilno. Takole se pa ta zadnja vrata pa še odprejo. Dale je malo zasnažen, ker sva tako lepo sneh trosva.
pam. A ja pa pozabil sem povedati, tole je univerzalna trosilca, drugače serijsko imaš pa gor 4 pokončne valerije. Tu z 12 metrov trosijo, tel pa 22 metrov. Imaš pa tudi tam take hardbox nože gor, tako kot lela, so na šraufen, da jih zamenjaš, če takrat še ga odbije. Pri prejšnjih serijah so bile malo kraj, in pri tem ole, ki pa prototip so pa majhne dal, to je za kakšno svamo pa to, da je majhne bolj zgon, da jo bolj reže. Da je to pis tros pa pregon. Tlele not imamo pogone, ketne, zobnike, vse dvojna ketna. Tlele gor so tiste mazalne kocke, da to mažejo vse komplet ležaje. Je pa tako, da je tale prototip ima že trosilno, nima se švasaneskap, ampak ima se šraufano, to pa za lažje vzdržvane. To je da je nekaj novega spet. To nam kar zaprl, pa ima še na konc. Na tej strani imamo hidromotor, orang pa tardaje ga. V glavnem noč so tudi močne ketne, kjer še pridemo. Je pa tako, da s tem trosilcem lahko voziš gnoj, silažo, humus, sekance, nidanino. In tudi trosilca, v bistvu trosilno, samo tam lahko dotneš, dol snameš, pa v hidravlične vrata gor namontiraš prav silažne. To pa je pri farm teha se vse dobi. Pa če gremo spet nazaj pro traktorje, imamo tlele blatnike, ki so majhne spremenjenke pri prejšnjih modelah. Če ta roba dol leti, da je to dol spolzi. To imamo ena noviteta. Orang komadine, orang balonarce, 710, 50, 26 stol pa po, tako da je širina, da se ne ogreza, dosti visoke, tako da je prideš posod v bistvu. Je pa teža tako razporejena, da je trosilc samega sebe več ali manj nosno. Zdaj, ko imaš naloženega, te pritiska fajn na traktor, načeloma je pa dosti uravnotežen. Zdaj smo pa mi pod njemo, pod trosilcem. Še ena novost je to, da ima tale en takle kanal speljan in so vse lightinge, vse kable takole skrit not, da ne pride zraven namazanija, da ima jih na bolj vse pokupčkan, lepo narejen. Zdaj pa če se še okoli obrneva, tlele je komandan blok oziroma hidravličen, takole tudi skrit malo zaščiten, da ni to kar nek namatan vse. Pa štrom, tlele pride vela, ki trosilno hodi nazaj. Zdaj pa prijemo do aks, se fant takole priplazmo. 14-tonska, zadevšna, močna, okvir je res močen. Tale izvedno ima zdaj zračne zavore gor, lahko imaš pa tudi hidravlične. Bombne so tudi velik, da je po cifrah ne vem točno. Obrata kardana, tavžen do bratov. Tako lik vidimo, so napanjavci, 4 ketne ima in to pa je avtomatsk špona. Ni treba nič kaj preverjati na roke dosti, majhne nacajte, če gre vse v redu. Da gremo pa van ga no, da še pogledamo ketne pa poden. Kaj so pa desce pri faranteha tudi ketne pojačale, to je močno kot pes. 14x50, 14 debelina. Tudi tele lajšte, vse po luft laufajo ketne, se nadrsajo po tleh zaradi telah distančnikov. Udar je tudi kola cevha, 4 mm debelina, jeklen. Trosilc smo predstavljen, malo pokazan, saj nimaš kaj dosti za nakvadat, tako ti misliš. Hnoj pa nekaj za nakvadat, kaj drugega pa že nimamo kaj več zagovoriti. Tako da, če kaj še ga zanima, se kar malo na faranteh obrnite, tam malo pogledajte. Koliko močen traktor pa je zdaj raben, da v tole pelal? Za tole zadevo, to je tam od 70 kW pa gor, to se pravi, kaj sem, koliko je to, okoli 90 konov. Nekaj všle štimo, pa bo. Ja, jaz ne. Te star? Star bo. No, vidiš. Dober tros, ne čim več trosilcev pa zvoženih vozov v letu 2022. Živ!